Cijenjene obiskovalke, dragi obiskovalci, pozdravljeni na drugem jesenskem večeru s cirkniško godbo in gosti. Šolske naloge naših otrok govori, da se jeseni narava umiri, da si človek oddahne in se ozre na rezultate svojega celoletnega dela. Je bilo dobro? Bi bilo lahko boljše? Kako naprej. Tudi naši jesenski večeri naj bi bili taki. Ozrli bi se malo v preteklost, da ne pozabimo, zakaj je danes tako, kot je, predvsem naj bi nam tak pogled nazaj začrtal pot naprej. Vse so naši gostje predvsem mladi ljudje in pogled mladih je zazrt v prihodnost. Zazrtost in naprej, pa na preteklost, kaj hitro pozabimo. Pozabimo tudi marsikaj, kar bi nam tudi v sodobnosti lahko koristilo. Spomnimo se dobrega, kako lepo je bilo, in slabega, da ne bi bilo tako več nikoli. Kaj ti človeški razum je specialist? Tisto, kar lahko najbolje unovči, je pripravljen prirediti, po čemer ni popraševanja, spravi v skladišče in koga zaloga bremeni, reklamirano prodaja nad ceno. Preteklost gleda skozi očala trenutnega popraševanja. Cirkvica ni od nekdaj taka, kot je danes. Kdo ve za svinski rigel? Posojilnico, postelinov klanec, malo gaso. Včeraj je bilo še za vasjo, potem so bili zavrti. Kaj je danes? Kdo še ve, kaj se je zgodilo pred 50 leti v cirkvici? Zakaj? Še veste, kdo je bil napaden 41. leta v ložbi Bezoljaku? Zakaj? Spomin je specialist, trgovec. Kar se nam zdi danes samo po sebi razumljivo, se je bilo treba v preteklosti krvavo izboriti, tudi za ceno življenja. Na vse to bi vas radi spomnili tudi organizatorji današnje prireditve, cirkniška godba, občinski odbor Zveze Združenj borcev Nov Cirkvica, cirkniška krajevna skupnost in občinski izvršni svet. Vse se še spomnite, imamo občinski praznik. V imenu organizatorjev bo spregovoril predsednik Sveta krajevne skupnosti Cirkvica, gospod Janez Zakrajšek. Cenjeni obiskovalci, spoštovani krajani našega kraja Cirkvice. Če mi dovolite, vas vse skupaj prav prisrčno pozdravljam v imenu prirediteljev tega našega jesenskega večera. Poleg že prej omenjenih organizatorjev so se odzvali našemu vabilu tudi učenci iz osnovnih šol Rakeka in Cirkvice in prav tako ženski nonet Aeda iz Cirkvice. Vsem nastopajočim za njihovo sodelovanje prisrčna hvala. Posebna zahvala velja tudi šolskim tovarišicam, ki so sodelovale pri delu z učenci posameznih šol, tako da bomo danes lahko poslušali in gledali njihove nastope. Kako je pravzaprav prišlo do ideje za ta jesenski večer? Še nedolgo tega smo imeli v cerkniški občini praznik 19. oktober. Ta datum vsi krajani in občani dobro poznamo. Vendar z novo demokracijo naj tega praznika ne bi več praznovali. Toda, zgodovinska dejstva so zapisana. Z nami in še živeči, ki so danes tudi med nami, so jih doživljali vsak dan v tistih težkih letih narodno-osvobodilnega boja, vseh poštenih in svobode,
željnih partizanskih borcev in aktivistov od Svobodilne fronte slovenskega naroda. Borili so se na življenje in smrt za obstanek svojega ognjišča in rodu. V nedeljo 19. oktobra leta 1941 je bil izvršen napad partizanov na mesto Loš v Loški dolini. S tem napadom se je začela preokret boja proti italijanskemu okupatorju v takratni ljubljanski pokrajini. Ravno tako v letošnjem letu mineva tudi 50 let, ko je bila 19. septembra leta 1943 napadena po izdaji domačih belogardistov z močnimi nemškimi silami zrakeka naša cerkvica. Cerkvica je v napadu premočnih sovražnikov delno pogorela. Na ta dan je padlo tudi večje število mladih partizanov, preko 50 po številu. Vendar vse mine. Minili so tudi časi, začeli so rasti novi rodovi. Ti rodovi nismo občutili vojne vihre. Ne vemo, kaj je boj za življenje in smrt. Vojno vihro smo delno spoznali le v osamosvajanju naše domovine, ko smo se vsi kot eden postavili v obrambo njenih meja. Žal se v današnjih časih pojavljajo ponovno stare stresti, borbe za doseganje političnih premoči med posameznimi strankami. Politika v majhnih krajih ni dobra, če nas usmerja v različno obarvane sredine, če nas poskuša slegati med seboj. Mi vsi se med seboj zelo dobro poznamo. Dobro vemo, kako diha vsak izmed nas. Poizkusimo pošteno, ne s figo v žepu, sodelovati za napredek svojega kraja. Saj nam bo ta napredek dal več dobrega kot slabega. Zato želim, da se vsi krajani, ne glede na svojo stranko, poizkušamo združevati svoje moči za lepši in bolj razviti kraj, kot ga imamo sedaj. Tudi mladim skozi tako sodelovanje bomo nudili boljšo bodočnost. Kajti zavedati se moramo, da je naša bodočnost v nas samih. Mi moramo biti tisti združevalci novih svobodnih idej, ki bodo prinesli naprej. Pokazati mlademu človeku pot v lepšo in svetlejšo prihodnost je naša vsakodnevna naloga. Mislim, da lahko zaključim svojim govorom in hkrati vas vabim, da uživamo v programu, ki so nam ga pripravili naši mladi krajani. Hvala lepa. Dekliški nonet Aida. Davor Jenko in Stavko Mihelčič na besedilo Antona Funtka na tujih tleh in Evgena Suhona in Bele Horala, aka si mi krasna, ki rodna zem moja.
Danes nastopajo Noneta Eda, ste ga ravno kar slišali in ga bomo še poslušali, otroški in pevski zbor osnovne šole Notranjske odredbe iz Cerknice, folklorna skupina in pevski zbor osnovne šole Jožeta Krajca iz Rakeka, ansambl 3+3 osnovne šole Rakek, ter prireditelj, cerkniški pihalni orkester z gostom Francetom Dolničarjem. Rekli smo, da so med nami mladi in kjer je mladost, tam je veselje in kjer je veselje, tam je pesem. Najprej bomo poslušali pevski zbor in ansambl 3+3 Rakovške osnovne šole, ki jo vodi Danica Štefančič. Zapeli in zaigrali nam bodo Naj živi ljubezen, ko so vsi ljudje in sanjal sem. Thank you.
cerkniški osnovni šoli, in sicer mladinski in otroški pevski zbor. Danes nam bodo zapeli Vandrovce pri Vandrovc, Trgano bisago in pa popoldne tecite z nami na travnik in spustite soncem rdeči balon, torej rdeči balon Janeza Odarja in Mirka Rebolja, ter želim, da bi razumel ta svet malo miru. Skupaj pa bodo najprej zapeli učenci osnovne šole Rakapin, osnovne šole Cirnica, pesem, če zapojemo, veselo. Thank you.
Pesem odpira srca. Mladi so nam odprli srca in z veseljem bomo sprejeli nastop folklorne skupine osnovne šole Raka. Gostitelj današnjega večera, cirkniška godba, je povabila goste precej rakoških prebivalcev. Pravijo, da je tisto tradicionalno sovraštvo, sprtost med Rakakom in cirknico treba enkrat končno prekiniti. Zato nudijo roko sprave danes na tak način, da imamo v gostih rakoške otroke. Za drugo leto, za tretji jesenski večer, pa imajo pripravi že pravo koračnico z naslovom Rakek Pakek. Danes torej med nami folklorna skupina z Rakeka. Danes je vse električno, brivnik, bojler, mešalnik, tudi pastir je električen. Nekateri otroci mislijo, da so tudi krave električne in da je mleko verjetno tudi električno. Folklorna skupina Rakoške osnovne šole, ki jo vodi Danica Štefančič, pa nam bo pokazala, kako je bilo na paši njega dni, ko so pastiri pasli krave, pastirice kuhale žgance, pastirci pa so si med seboj nagajali. Vse se še spomnite, brvarje, pastirje, vjeko, krampir, prijavno zaspal, se plačejo scal in tako naprej. Torej, da pašo s folklorno skupino Rakoške osnovne šole. Yeah.
Dekliški nonet Aeda iz Cerknice smo danes že slišali. Nonet deluje od lanskega oktobra, torej je današnji nastop neke vrste jubilejni. Dekleta, ki jih je zbrala in jih vodi zborovodkinja Alenka Šuster, je navdihnila boginja Aeda. Aeda je bila v grški mitologiji prvotna muza petja, hči Zevsa in boginje Nemozi. Njena naloga je bila ogrevati vse stvari na zemlji in nebu. Torej, danes nas bodo boginje ogrevale. Za vse tiste, ki se na glasbo bolje spoznate, pa so A, E, E in A tudi glavne stopnje, A duhovske lestvice. Dekleta so prvič samostojno nastopila letos v Zevški cerkvici. Danes pa na jesenskem večeru. Nonet Aeda. Kot Aeda, tudi dekleta ljubijo različne glasbene zvrsti in tak je tudi njihov današnji program. Zapele bodo narodno priredbi Marjana Vodopivca, Ptičja svadba, Radovana Gobca na Prešernovo besedilo Dekletom, črnsko duhovno pesem Ali si tu in Riksa Vikarja Canon in Svin v džezovskem stilu. Ali čudo, ali čudo, moja bit, ali čudo, ali čudo.
večera bomo poslušali cerkniške glasbenike pod vodstvom Milana Matičiča. V goste pa so povabili svojega dolgoletnega sodelavca in dobrega poznavalca cerkniške in tudi godbene zgodovine, Franceta Dolničarja. To, da je med nami znani butalski župan, pa zagotavljajo, nima nobene zveze s cerkniškim občinskim praznikom. Prepuščamo se cerkniški godbi in Francetu Dolničarju. Thank you.
Zvenela je Koleli svite v izvedbi Cerkniškega pihalnega orkestra pod dirigentsko palico Milana Matičiča. Sedaj vas po seznanju z nekaterimi podatki o cerkniški godbi v telegrafskem stilu. Po prvi svetovni vojni je godba dobila leta 24. to je 8. decembra, prve inštrumente iz Trsta od firme Bardelli. Ustanovljen je bil godbeni odsek s pravilnikom izdelanjem 25. leta. Prvi učitelj je bil Alojz Vilicer, ki so mu rekli muzikališki učitelj iz Cerknice. Takrat je bilo 25 godbenikov. Drugi je bil Andrej Žuljan, ki je sicer v Avstro-Ogrski špilo pri godbi, mornariški godbi v Puli. Potem je bil pa kot mali lesni trgovec in je tukaj pričel z godbenim delom. Naslednji je bil dr. Ciril Kraševec po odhodu Žuljana v Šibenik. Naj vas seznanim, da je 30. leta godba dosegla drugo mesto gasilskih godb tedanje Dravske banovine, to se prav bi zdaj rekli srebrno kolajno Slovenije. Naslednji je bil od 36. do 39. leta dolgoletni član Lovko Ludvik, katerega spomenik imate tam pod Skrajnikom. Peti je bil od 39. do začetka vojne Franc Škrl. Ko je prišlo do druge svetovne vojne, so se godbeniki razkropili, delo godbe je zamrlo. Ponovno so se zopet zbrali na vaji 18. septembra 43. leta za miting pod Lipco, ki je bil predviden na nedeljo 19. Takrat je bilo to izdano in po slopju posojilnice so bile učiničeni večina inštrumenti in godbena oprema. Mogoče bi vam povedal še to, ali je slučaj ali ni. Letos je minilo 50 let in ravno 19. september je bila zopet nedelja. Notni material je odšel potem v glavni štab partizanskih odredov Slovenije, tudi dva člana sta odšla tja in igrala pri tej godbi. Eden je še zdaj živ, to je Dragarjev Žovi ali Lovko Jože. Po vojni 47. leta so kupili 18 rabljenih inštrumentov v Zagrebu pri firmi Ferko. Prvi dirigent je bil Drenin Ivan, nato pa so si sledili Vidrih Janez, Matičič Lojze, Lavrič Ivan, Urh Tone in sedaj lahko pozdravimo Matičiča Milana. V zadnjih letih je godba dosegla izredne uspehe. 1988. leta so na 9. tekmovanju v 3. kategoriji dosegli najboljše drugo mesto. Potem pa 89. leta so v 2. kategoriji, torej eno višji, dosegli zlato kolajno. Verjetno je skoraj vsem znano, kje ima sedaj cerkniška godba svoje vaje od leta 1670 dalje. Mnogi, vsaj starejši, pa vedo le za Drnucovo štalico na Mali Gasi, ki so jo uporabljali od 34. leta dalje. Drugo leto, 94. leta, bo cerkniška godba praznovala en lep jubilej, 70-letnico svojega obstoja. In že danes boste slišali predpremierno skladbo Vinka Štrucla, Štajca 94.
Lepo bi bilo sedeti dele s prijatelji, pa žulje, kdo gre kriget pira, šrep pomoče, kar je soče pira. Kako bi bilo fejst sedeti za mizo, klepetat, pa šimfa, če smo ljubjega, ne? Pa po čase srkat kofe, s čim si majhne ščalč, tako da bi pustim že. Goran Kovačevič, veste, pa ste nezadovoljeni. In zato nam bo pod strogo dirigentsko palco Mirjana Matičiča pa ob sodelovanju svojih prijateljev zaigral Kofi Serenado na pivski Soči. Tak, ki bo drugo leto imel blizu jubilej 70 let.
omenite z njim. Časi, recimo, tukaj 40, 50, 60 let nazaj, veste, je bilo pregodbe tako lušno, sam godce so bile se ši, ko umrne, zato so tem kup iskali. Glej to, kako je zdaj, veste, kar pogledajte si. Redko, kateri je bil to kup diagon, tega so postavljali pa za velike inštrumente, recimo, špilo je pas, ne. No, leta 1949 so šli cerkeški godbeniki v Novo Gorico. Italijani so jih pa na meje pomožujoče gledali, pogledali hrevčkovskem ranec, ki ste Jugoslovanu. Pa se postave pred godbo, ne ve, če ga poznate, Kovščev Janez. Pa sedi ne pred godbo, pa pred Italijane na meje, pa prav kaj pa tu, veste je mu pa precej obilni trej, to bude res neko basiral. Pa še eno, verjetno veste, sajte stari, da so godbenike vadile v Melijetove salone, to je nekje zdaj knjižnica, ne knjižnica, mladinska knjiga, pa je pol žumrome hotele, pol milavcov nemaljne tudi. Sam v Milavcu nemalje imel ta problem, elektrike ne bilo, ne? Poje so se svetili pa s petrolejkami. Pa je dirigent postavil štjer petrolejke in so morali vadet. Sam dva odgodbe sta vedla, kako se zaključi zvajo. Zdaj bi napravili tako. Fantički, če so pametni, če so site svojega dirigenta Milana Matičiča, varoval bo odšraufajo, pa grijo tamo. Ma, takrat je bilo drugač, takrat sta polna dva možakarja z base. To kup pihna prot petrolejkam, luči so ugasile, žuljan, pa godbeniki so še pa tamo. No, Kovščeva Janeza ne izdej več. Nepodoben inštrument, sam ne bil nov, bo zdaj zaigral pa Janez Žnidaršič, naslov pa je Bas Polka. Thank you.
Cerkviško bogovo.